je drugača svet. To je treba razširjati z besedo med ljudi in povedati o vsebinah in temah, katere so pomembne. Današnji shod je shod soočenja, na katerem želimo opozoriti na problematiko sistemske korupcije v naši državi. In zanikanja obstoja sistemske korupcije v vseh sferah naše družbe. Glavni namen tokratnega shoda soočenja s korupcijo je, da poleg podpore tudi mi, narod, strzamo zahteve z ultimatom vladi Republike Slovenije, da do 31.3.2014 pripravi natančne ukrepe in zakonske spremembe, ki jih predstavi širši javnosti. Meseca v mesec zato, da lahko preživi preko pogod modelu, avtorskih pogod, SP-jev, študentskega dela, brez prihodnosti. Vsak četrti samostojni podjetnik živi pod pragom revščine. V praksi. Kaj je naredila država za to, da se izvaja tak zakon v praksi? Popolnoma. Sem še vedno Lara Jankovič in še vedno me ni strah. In sem še vedno aktivna državljanka. Bravo! Pa sej, menda živimo v demokraciji in imamo svobodo govora. Zato že 2 leti kričimo o korupciji in nepotizmu, o kraju državnega premoženja, goljufijah, lažeh, mahamo z dokazi, koga celo zaprejo, koga celo obsodijo. In kaj se od vsega tega reši? Nič. Skorumpiranci še vedno vladajo, očitno dokazujejo, da so nedotakljivi. V javnem sektorju se dogaja reorganizacija v obliki odpuščanj ali šikaniranj in izvajanje mobinga edino in samo sposobnim, marljivim ljudem. Medtem, ko nesposobni, ki so prišli do pozicij zgolj in samo preko nepotizma, ostajajo trdno zasidrani in popolnoma nedotakljivi. Da se nekateri zopet neobsojeni, ker so nedotakljivi, drugi, ki so obsojeni, pa se jim ne zgodi popolnoma nič. Še vedno se šopirijo na svojih pozicijah in se prav samopašno delajo, kot da se ni zgodilo nič. Eni so celo tako arogantni, da si kljub več obsodbam drznijo biti še naprej žaljivi, demagoški, destruktivni in razdiralni. Ker lahko, ker so nedotakljivi. Tisti, ki so sedaj celo zaprti, pa lepo zopet živijo na naš račun. Doma jih pa še vedno čaka vse bogatstvo, ki se bo uspeli pokrasti in je napisano na družinske člane ali pa v davčnih oazah. Nihče jim ni oduzel premoženja, ki so ga nezakonito pridobili. Nihče jim še danes ni pobral davka za denar prenesen v davčne oaze, ker je nekdo, ki je očitno imel korist od tega, tako je še spisal zakone, mar ne? Politiki prelagajo odgovornost eden na drugega. Vseeno pa so lepo v sožitju uspeli pokrasti vse in si prilagoditi zakone v svojo korist. Obenem pa sprenevedavo in hinavsko pridigajo, kako se trudijo najti prave rešitve in prave ukrepe. Do zdaj so te rešitve in ukrepi samo še bolj obubožali narod, še bolj poglobili krizo, oduzeli še več dostojanstva in služb poštenim ljudem in jim naložili še tako rekoč finančno odgovornost za slabe kredite v bankah. Krivci teh ukrepov niso in ne znajo sami časno odstopiti. Mi moramo pomagati. Mi jim moramo dati vedeti, da je bilo 22 let korupcije, laži, sprenevedanja in plenjenja skupnega premoženja resnično dovolj. Dokazali smo že, da smo lahko zmagovalci. Dokazali smo, da smo lahko solidarni. Dokazali smo, da se lahko združimo in tudi sami postanemo nedotakljivi in nepremagljivi. In samo združeni bomo zmagali. Zato smrt korupciji in pravico narodu. Ne pičejo, tacajo pod reko in se valjajo pod leh. Človek jim je zanimiv zgolj takrat, ko je polni korito. Pa še takrat se ne znajo disciplinirati, ampak nastajo in se prerivajo, katera svinja bo prej dobila svojo porcijo.
v fabriki ne opravljajo svojega dela. Realnega stanja v državi niti ne poznajo, ker si ne upajo priznati, kako slabo na vrstici gre. Na takšen način se ne more spremeniti nič. S takšnim delom smo samo ustvarili ugodne pogoje za pokvarjence, ki situacijo izkoriščajo in se bogatijo na račun drugih, tistih, ki delajo in pošteno živijo. Dovolj imamo tega. A kaj bi vi prezvali?